Jasna, brez klobuka, zakaj? Pravzaprav vseh teh letih, kar se udeležujem Lady Piknikov, nikoli nisem imela klobuka. Nekako jaz bi rada izpoštovala to neko tradicijo, ampak ko se tist dan, ko pride Lady Piknik, pogledam v ogledalo, ugotovim pa jasna, da je to tep ne paše in potem ga dam dol in spet pridem brez klobuka. Jaz se opravičujem. Res nikoli nimaš klobuka, niti kapce, nič? Ne, jaz sem človek zelo takih enostavnih komponent, se pravi nobenih dodatkov, nobenih okraskov. Jaz sem zelo rada tudi načeloma v življenju. Simple life, preprosto življenje, s čim manj navlake. To pomeni, hlače, majca, gremo. In te dodatki niso zame. Privzdigni malo lase, prosim. Nimam niti uhanov, poglejte. Jaz pravim, če je človek ta prav, ne rabi vse dodatne navlake. Ampak za naslednje leto vsem obljubam, da pridem s klobukom.